Janja Kše, kondicijski trener Dejana Zavca. Kako je Dejan pripravljen na jutrišnji dvoboj in kakšna je vaša napoved razpleta dvoboja s Titom Trmanom? Sem mnenja, da je Dejan pripravljen vrhunsko. Prvič je bila odsotnost poškodb, drugič je imel relativno nizko začetno telesno težo, kar pomeni, da ni imel nekih psiholoških frustracij s kontrolo telesne teže. In kot tretje, zadal si vse, kar je pač potrebno v teh mesečnih pripravah. Torej, jaz sem te pripravljal. Ne, rekel življenjsko, ker je pač par dni pred svojim 37.